Pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Na Ptuju že tradicionalno slavimo turistični praznik. Vsako leto je 27. september namenjen ozaveščanju o izjemnem pomenu turizma za svet. Obeležili smo ga z otvoritvijo turistično-informativne razstave na prostem po poteh Parsifala in njegovih prednikov, predstavitvijo turistične ponudbe mesta in podelitvijo priznanj turističnega društva Ptuj. Svetovni dan turizma je priložnost, da se promovira turistična ponudba vsakega kraja in Ptuj mora to izkoristiti, turistično društvo pa tradicionalno. Skozi poletje opazuje in izbere en izbor dobitnikov priznanj, letos bo teh 28, ki jim izkažemo to pozornost in pa spodbujamo, da je urejenost osnova grajenja turizma. Namreč občutki tistih, ki prihajajo, so zelo pomembni, da se bojo radi vračali, pa da o tem tudi ponesejo informacijo v svet. Tako da, to je osnovni cilj našega vsakoletnega dogodka v okviru svetovnega dneva na Ptuju. Letošnji svetovni dan turizma je potekal pod geslom Turizem in zelene naložbe. Tudi pri turistih je opaziti, da so se navade spremenile v tej smeri. Trendi v turizmu so se po koroni zelo spremenili. Če smo nekdaj bili vajeni organiziranih potovanj, pretežno namestitev v hotelskih kompleksih, so sedaj zgodbe popolnoma drugačne, ko se turisti podajo na pot bolj individualno in seveda iščejo neke namestitve v neokrnjeni naravi, v nekih drugih zgodbah, neobičajnih zgodbah. In seveda se je temu primerno tudi potrebno prilagajati in temu primerno oblikovati turistično ponudbo. Letošnje leto nakazuje na podoben obisk turistov v našem mestu kot v letu 2019, ki se je zapisalo kot eno boljših. Turisti pa vedno znova v mestih iščejo zgodbe, ki jih pripoveduje zgodovina. Ena izmed ptujskih je Parsifal, za katero so trije soavtori pripravili vsebino na obvestilnih panojih na ptujski tržnici. V bistvu smo zelo veseli, da je šla zadeva en korak naprej, se pravi na uradno raven. Ni samo ta razstava, ampak je tudi spletna stran Zavoda za turizem. Razstava nagovarja dejansko vso publiko od tistih, ki jih zanima sam app do turistov, ki bi radi spoznali destinacijo in pot razvoja se da naprej v razvoj konkretnega turističnega produkta, se pravi pozicioniranje Ptuja v destinaciji Štajerska in dejansko celo na celem svetu. Pred dnevi je v prostorih znanstveno-raziskovalnega središča Bistra Ptuj na Slovenskem trgu potekala novinarska konferenca, na kateri so predstavili vse pridobljene projekte v letu 2023. Prijave na projekte, financirane strani Evropske unije, potekajo že od lani. Ptujsko znanstveno-raziskovalno središče je bilo s svojimi prijavami izredno uspešno. Reševali bomo trajnostno mobilnost na Ptuju, potem zelena infrastruktura, ter prvič na Ptuju bomo tudi izvedli pop-up trgovinice, se pravi oživljanje starega mestnega jedra z malimi podjetniki, ki se ukvarjajo z krožno ekonomijo. Prav tako pa smo bili zelo uspešni v čezmejnem programu Slovenija-Avstrija, v katerem smo v bistvu dobili 4 projekte na koncu. Obravnavamo krožno ekonomijo, tako obravnavamo podjetništvo, coworking prostore, turizem, ter predvsem tudi, dobili smo pa tudi neke vrste nadaljevanje zelo uspešnega projekta Cesta gradov. Ker pa se uspešnost projektov meri tako v implementaciji kot pridobljenih sredstvih, tudi tukaj je bila Bistra uspešna. Veste, ti projekti so sestavljeni tako, da so projekti v celoti, kjer je celotno partnerstvo udeleženo, vsak partner pa ima tudi svoje finančne plane, svoj finančni del. Skupaj v teh 7 projektov bi ocenil v vrednosti nekaj manj kot milijon evrov, ampak to je izključno del znanstveno-raziskovalnega središča Bistra Ptuj in za trajanje 3 let. Eden izmed projektov je že v teku in sicer projekt Interreg Central Europe, Greenscape. Projekt Greenscape v bistvu postavlja temelje za inkorporacijo te zelene infrastrukture v današnjo sivo. Infrastrukturo hočemo nekako pri krajinskem in urbanističnem načrtovanju čim manj vplivati na okolje in na podnebne spremembe. Na Ptuju bomo naredili ta načrt, kjer bomo iskali, kakšne na naravi temelječe rešitve so v bistvu primerne za našo mesto. To so lahko recimo zelene strehe, ozelenjena pročelja, zelenjem obogateni parki in mestna jedra.
Pri projektu gre za široko mrežo sodelujočih mest, ki pa so vsa večja od Ptuja. Ptuj je nekako izbrano za to pilotni za ta pilotni projekt. Zraven pa imamo velika mesta, kot so še Milano, Varšava, Zagreb in pa Siget, ki bomo seveda tekom projekta si izmenjevali te izkušnje in potem implementirali lahko tudi v naše okolje. V sklopu praznika četrtne skupnosti Jezero so k svojemu namenu predali športni park Jezero. Šlo je za uradno predajo športnega igrišča, ki je v uporabi že približno leto dni. Športni park Jezero je v lasti mestne občine Ptuj in je predan v upravljanje četrtne skupnosti Jezero. Za športno in rekreativno udejstvovanje obiskovalcev je na razpolago igrišče za košarko in rokomet. Športni park je primeren za vse generacije in razne dejavnosti, kot so prireditve, rekreacija in športne aktivnosti. V letih 2021 in 2022 je stekla investicija, katera vrednost je značala nekaj manj kot 108 tisoč evrov. Predmet investicije je bila ureditev okolice in športnega igrišča Jezero ter postavitev klubskega objekta. Mestna občina Ptuj je v sklopu projekta očistila in uredila okolico parka, preplastila asfaltno površino, zamenjala obstoječo športno opremo, uredila dovozno pot, postavila urbano opremo klopce in koše, postavila klubski objekt za namen slačilnic in prostor za shranjevanje športne opreme. Pred dnevi so na 14. seji sveta območne enote KGZS Ptuj zbrani na dnevnem redu razpravljali v 9 točkah tega dnevnega reda. Med drugim so se na seji lotili tudi aktualne problematike v kmetijstvu. Tokrat so bile izpostavljene haloze. Glede, haloze so nekaj specifičnega v Sloveniji in sicer, vkolikor ne bodo prestopili tudi nekako na, z nekim zakonom o halozah, pol bodo haloze čez leta prazne oziroma bodo siromašene in praktično bodo prazne. Želimo, da vlada pristopi odgovorno. Če hočemo poseljenost v halozah obdržati, pol bomo mogli veliko več vlagati tudi v haloze in pa v Slovenske Gorice. Pri razvoju haloz lahko vidimo vzorčen primer razvoja takoj čez meja. Glede, če pogledamo nazaj v zgodovino, haloze so bile vse po vinogradniški plati zelo razvite, gospodarsko razvite, po kmetijski branži in to je zdaj v zadnjih letih oziroma 10 letih tudi nekako usahnulo. In če hočemo obdržati haloze takšne, kot so bile pred več 10 leti, pol bomo mogli prestopiti celovito. Recimo, če si pogledamo malo, kak je to v tujini, konkretno približno Južna Tirolska je izgledala tako, kot so pred 60-70 leti takšna, kot je sedaj, kot so sedaj haloze. Tam so uredili, so sistemsko pristopili, vložili vse v sadjarstvo in sedaj je to v Evropi največje sadjarsko območje. Na seji so prevetrili tudi predlog spremembe zakona o KGZS. Nova vlada je predlagala to spremembo zakona, s čimer se kmetje pravzaprav nekako ne moremo strinjati, kajti jaz bom rekel, to je edino preko kmetijsko-gozdarske zbornice, smo kmetje na neki način direktno vpeti in lahko so odločamo za razvoj kmetijstva v bodoče. Jaz upam, državni zbor je zakon sprejel, sedaj je vložen veto, jaz upam, da bo veto sprejet in vkolikor bo državni zbor spet potrdil takošno zakonodajo, bomo mi verjetno predlagali ustavni spor. Glede, če pred nami so volitve v kmetijsko-gozdarsko zbornico in tam se tudi predvideva, da bivši člani, kateri člani so kjerkoli bili politično aktivni, ne bodo mogli kandidirati. Jaz bi rekel, da se to vračamo nazaj v prejšnje stoletje, v 50. leta. Takrat so odločali in rekli, kdo lahko in kdo ne sme kjer kandidirati. Ljudska univerza Ptuj s svojimi programi skrbi za vse družbene in starostne strukture prebivalstva v našem mestu. Pretekli teden so izvedli dvodnevni dogodek za starejše. Dvodnevni dogodek za starejše so že pred leti poimenovali seniorjada. Letošnja je potekala tako v prostorih Ljudske univerze kot izven nje. Danes poteka na Ljudske univerze seniorjada, mislim, da že peta po vrsti, s katero želimo ozavestiti
pomen zdravega življenjskega sloga, sploh v zrelejših letih, tako da je danes z nami Center za krepitev zdravja za zdravstvenega doma Ptuj in poslušamo predavanje o tem, kaj storiti za naše zdravje sami, torej ti majhni koraki, ki nam lahko doprinesajo, da bomo uživali kvalitetno starost. Dogodek je sofinanciralo Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje, potekal pa je v dveh delih. Danes bomo v predavalnici poslušali pač predavanja, neke koristne napotke na to temo, jutri pa bomo v naravi, bomo preizkušali našo fizično pripravljenost. Sicer pa je mesec september za Ljudsko univerzo Ptuj izredno pester. Na novo se pričenjajo odvijati vsi programi. Torej vsekakor še potekajo vpisi v naše srednješolske programe. Izvajali bomo tudi študijski, dodiplomski in podiplomski program preko pedagoške fakultete. Zelo dosti tujcev pri nas obiskuje tečaje slovenščine. Nudimo digitalno usposabljanje za otroke. Center za družine živi na polno. Kaj še bomo vabljeni člani univerze za tretje življenjsko obdobje, da se nam pridružijo projektne aktivnosti. Aktivnosti so se začele, torej mednarodni projekti so v teku polno vsega. Najboljše, da nas obiščete, vsak dan smo do večera tukaj, tak da dobrodošli. Pretekli teden pa je v Stari Steklarski potekalo odprtje razstave ob 40. obletnici Zveze Sonček. Vse roke so pomembne, moje in tvoje. Pri nastajanju del so sodelovali uporabniki VDC Sonček Maribor, dela pa so nastajala pod mentorskim vodstvom Neje Blagovič. Pravzaprav sem želela predstaviti cerebralno paralizo na neki drugačen način in te roke so res specifične za njih. Predvsem pa tak je, da sem želela na slikah poudariti tisto, kar njega predstavlja. Pač in na vsaki sliki je predstavljeno to, ne, kar on je v VDC-ju delal in kar ga jaz vidim. Ne. Vsi so bili pripravljeni sodelovati, in so dejansko vsi pripravljeni bili delati in so rekli, da recimo, ko se bomo slikali, so bili res pripravljeni, ker je zelo težko slikati roke, da so na neki ravni podlagi. Tudi misli so napisali, ker so bile res lepe, ne, in tudi pač je nekam v planu, da bi mogoče te misli dali pa izbornik ali pa kaj podobnega. Ne. Vsi prisotni na otvoritvi razstave, ki so jo s prikupnim programom dopolnili uporabniki VDC Sonček Maribor, so si bili enotni v razmišljanju podžupana mestne občine Ptuj Boštjana Šeruge, ki je razstavo tudi odprl, da o pomenu in pomembnosti rok redko razmišljamo, če sploh. Zato je ta razstava še toliko bolj edinstvena. Razstava se je v ponedeljek selila v galerijo Magistratu mestne hiše na Ptuju, kjer bo na ogled do 20. oktobra. Zaključili smo tudi to kratko kroniko do prihodnega tedna. Na svidenje.